Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, še vedno edini oddaji v plesu na slovenskih televizijah. Spoznajte Sebastijana Vodlana, alfo in omega festivala Master Dance Festival Lukec Open, ki je znan po dobri atmosferi in posebnem sojanju. Za vas bo plesala tudi baletna solistka Mariborskega baleta Tijuana Križman-Hudernik. Zdajle pa kličem en lep plesni pozdrav Sebastijanu Vodlanu. Seba, živjo! Zdravo, pozdravljena! Alfa in omega festivala Lukec Open Master Dance Festival, brez tega ne gre. Letos že šesti po vrsti, tale vdaja bo seveda šla v eter, ko bo festival že za tabo. Kakšni so bili sploh razlogi, da si se odločil s svojo ekipo ustanoviti oziroma organizirati festival Lukec Open? Ja, v bistvu največja prelomnica je bila, ko smo se leta 2010 z bratom Luketom udeležila dveh plesnih festivalov v Ameriki. Tam smo doživeli res tako eno posebno atmosfero, smo res bili presenečeni, ker v bistvu takih velikih prireditev nismo bili vajeni. Čist nekaj druga je to bilo za nas, sicer je v Sloveniji prej tudi že bil kakšen festival, ampak ne v takšni širini. In nekako je to spodbudilo v nas, da smo začeli o tem razmišljati, da smo si želeli nekaj takega narediti v Sloveniji, da imajo plesalci nekaj drugačnega kot pa tista klasična tekmovanja. In moram reči, da nam je kar dobro uspelo. Številke udeležencev so vsako leto više in više. Letos okoli 1700 plesalcev. To pomeni, da je zanimanje in da je vse skupaj padlo na plodna tla. Ampak kaj to pomeni za drugo stran, recimo? Zakaj takšna popularnost, zakaj takšna udeležba na festivalih? Ja, tako, jaz mislim, da vsak organizator, ki se spravi neko prireditev delati, mora dejansko vložiti zelo veliko v samo organizacijo, v nekaj, kar se vrne nazaj plesalcem, da pokažeš, da ti je mar za njih, da se potrudiš za njih, da narediš res na nekem nivoju zadevo in potem dejansko se radi vračajo. To pa je v bistvu tist, kar zakaj smo v bistvu letos prvič dejansko razprodani, ker večina plesnih klubov, ki pridejo enkrat, se tudi vsako leto vračajo, kar je po meni v bistvu zelo večast in sem zelo hvaležen in vsak tak klub v bistvu zelo spoštujem in tudi oni cenijo to, kar mi delamo za njih in to je oboje stransko zadovoljstvo. No in za klube, predvsem pa za plesalce, vse plesalci so na prvem mestu, da se imajo fajn, da uživajo v dobri atmosferi, v lepem, bi rekel, ambientu in da grejo domov veseli, zadovoljni, neobremenjeni z rezultatom na koncu, ker tega pač niso vajeni pri klasičnih tekmovanjih, kjer pač dosegajo prvo, drugo, tretje mesto. V čem je se ta tekma razlikuje od drugih tekem? Definitivno po nekem novem oziroma vašem načinu ocenjevanja. Ja, tako, v bistvu način ocenjevanja je smislil Jadran Živković. On je to zadevo postavil. Mi smo jo tokom let, bi rekel, modificirali, malo spremenili, videli, kaj se še da popraviti. Tudi še zdaj zmerom razmišljamo, kaj bi še lahko spremenili. Dejansko ne razglašujemo mest od prvega do tretjega mesta ali pa naprej. Ne. Ni pomembno to, katero mesto osvojiš, ampak je pomembno to, koliko točk dobiš za svoj nastop. Tako obliko recimo poznamo tudi iz raznih pevskih festivalov in pa ostalih, bi rekel, takšnih zadev, kjer pač sodniki ocenijo določene parametre. Mi imamo 5 parametrov in sicer tehnika, interpretacija, muzikalnost, potem koreografija in pa splošni vtis. Vsak od teh se ocenjuje od 1 do 10 in na koncu zmnožek pove, katero mesto si osvoji oziroma koliko točk in katero pripadajoče priznanje, zlato, srebrno, bronasto, ti za te točke pripada. Je pa tudi pomembna stvar, da se poudari, da se najboljša in najslabša ocena v vsakem parametru brišejo, tako da tudi, če nek sodnik ima malo drugačen kriterij od ostalih ali pa ima neko drugo videnje, če pač ne sodi v tisto sredino,
potem, če bistveno odstopa, torej najvišjo ali najnižjo oceno, da se njegova ocena v končnem rezultatu ne upošteva. Kar se mi zdi pa najbolj, bi rekel, fair, da ne more noben reči, da je nekdo nekoga, bi rekel, osodil zato, ker se poznata ali pa ker je klubski kolega ali pa njegov trener. Načeloma se seveda tega izogibamo, da treneri ne sodijo svojih koreografij, čeprav seveda povabimo kakšne trenerje, ki so aktivni. Jaz imam rad v sodniški ekipi ljudi, ki so aktivni, ki plešejo, ki ustvarjajo. So ustvarjalci. Tako, ja. In seveda te imajo tudi veliko svojih plesalcev, ki jih potem pripeljejo. In če se le da, seveda se izognemo temu, da tudi sami pač tisti, ki so etični, pač rečejo, prosim, ne me dati soditi svoje otroke, ne. Tako da, če se le da, se temu izognemo. Načeloma pa tudi, če bi hotel nekoga preferirati ali nekomu škoditi z oceno, kar smo recimo vajeni iz nekih klasičnih tekmovanj, če kdo koga ne mara, ali pa ta iz Ljubljane, ta iz Maribora, pa tako naprej, ne. Se temu izogniti. Si bil aktiven tekmovalec, bil si aktiven plesalec, pedagog si še vedno, prihajaš iz plešoče družine Vodlan, tvoj oče Dušan je nekako ustanovitelj vašega plesnega kluba, plesne šole, z bratom Lukatom sta osvajala svetovne naslove. Si takrat kdaj premišljeval, da boš pa vendarle postal zdaj ti Capo di Banda plesnega kluba Lukac? Pa ne vem, v bistvu tako, nikoli nisem, da bi to mogel biti ali kakorkoli. To je nekako čas sam po sebi prinesel. Recimo včasih, ko si mlajši, nekako, jaz se prav dobro spomnim, je oče rekel, prid, boš imel trening, boš šel na mesmene, boš to. Pa mi včasih, ko sem bil tam, bi rekel, še srednja šola, pa to malo odveč, pa nisem bil za to stvar, ne. Danes sem mu recimo hvaležen, da me je v to upelo, da me včasih tudi brcnu, pa rekel, pejt, boš ti naredil, boš ti zadevo spelo. Ker dejansko sem s tem najdel eno tako zadovoljstvo, ki mi v življenju res veliko pomeni, da lahko v svoji službi uživam, da grem z veseljem v službo, da se zabavam z otroci, z tistimi, ki malo bolj resno treniramo, z vsemi. Tako da mi je res sem temu hvaležen, da so mi starši stali ob strani in me kdaj pa kdaj porivali. Čas je pa pač prinesel, da sem nekako jaz, bi rekel, zadeve malo prevzel, pa včasih tudi kaj po svoje naredil, pa sem zato imel kakšen problem doma ali pa kakorkoli, no. Seveda se to se vedno več, dogaja, ne? Ampak vedno smo nekako rešili zadeve in smo na pravi poti. Tudi oče Dušan je vedno šel po svoji poti in bi rekel, smo in nekako sledili, ker se na koncu pokaže, da je imel prav in sem mu za to zelo hvaležen. Plesal pa si step, nekako plesno zvrst, ki dan današnji ni preveč popularna, ne, ni preveč interesa. Pa za voljo vas, verjetno v vašem klubu še vedno imate step plesalce. Ja, tako je. Step je pač posebna plesna zvrst. Malo je tistih, ki se v tem najdejo, recimo, moraš imeti zelo veliko posluha, če lahko ki drugije malo to zakriješ pri kjeri drugi zvrsti. Tukaj pač ne moreš, ne. To je prvi pogoj, da dejansko res dobro slišiš glasbo in jo znaš razdeliti in prešteti in tako naprej. Ja, seveda, ni to tako popularna plesna zvrst, kot so ostale, ampak seveda se v klubu trudimo, da pač to ohranjamo. Ko smo mi recimo nehali aktivno tekmovati, smo pač zdaj v nekem procesu reorganizacije. Ne reorganizacije, ampak malo se generacije menjajo. Tako, ne? Ja, ja. Pa nismo več tako aktivni. Ampak seveda vedno ta plesna zvrst obstaja, imamo eno otroško skupino, eno odraslo, tako rekreativno. Kaj pa postavci najraje plešejo, no? Okoli 800 parov, a ne, plešočih nog je pod vašim okriljem. Ja, tako je. Kaj je najbolj popularno? V Posavju imamo mi res kar veliko plesalcev in seveda najbolj popularna plesna zvrst je hip-hop, kjer imamo tudi odlične mentorje.
odlično razdelen sistem, bi rekel, od otroških skupin do potem odraslih, rekreativnih, tako da se, recimo, bi rekel, lahko ves čas nekako napredujejo plesavci, začnejo pri Lukatu, ne, zdaj tako potem nadaljujejo pri ostalih mentorjih, na koncu naš glavni mentor za hip-hop je Miha Poznič in res sem zelo zadovoljen, da smo tako lepo zadevo postavili. Na drugi strani Vanessa Krenker zelo lepo, bi rekel, postavila zadevo, kar se tiče jazza in moderna. Tudi tam je vsako leto več zanimanja, tako da smo dejansko tudi to nazaj obudili, ker je vmes malo zginil. Tudi, moram reči, standardni latinsko-ameriški ples iz letos so se povečali za 600%. Strašno. Iz enega para slišet. Imamo letos 6 parov. Okay. Tako da, ne, na državce pa še tako, niste prišli. Ne, dejansko ne obremenjujemo otroke s tekmovanji, v bistvu sploh tudi pri hip-hopu. Ne. Nismo, bi rekel tako, tekmovalno usmerjeni. Želimo, da napreduje, da se imajo fajn, hodimo na plesne festivale, sodelujemo tudi na državnih prvenstvih kot skupinami. Seveda pa podpiramo vse, ki želijo solo tekmovati, tudi nodimo. Ni pa, bi rekel, to prioriteta, da moramo imeti ne vem koliko solistov ali pa parov, ki bi želeli tekmovati. Sebastian, je Amerika še vedno dežela, ki te inspirira? Ja, sigurno. Jo zelo pogrešam, ker zdaj že 2 leta nisem nekako uspel. Si manjkal? Sem manjkal. Od leta 2010 sem dejansko, v tem vsem času, ko smo dejansko trenirali, pa tekmovali step, sem vsako leto hodil. In zdaj pa že me čaka, imam na urniku, samo moramo ga uskladiti, da zopet skočimo malo se pogledati, kaj je novih izkušenj. Idej. Ja, in sigurno vedno New York mi nekako najbolj pri srcu, vedno grem na klase, predvsem stepa, potem pa seveda kakšne musicale in to si pogledam, da se navdihnem z novimi idejami in potem jih probam tudi tukaj uresničiti. Deva se vseeno pohvaliti s kakšnim dobrim rezultatom v tvoji vajni karieri z bratom. Ja, kaj si najbolj ponosen? Sigurno na naslov svetovnih prvakov, ki smo ga leta 2015 dosegli z malo skupino. Isto leto tudi naslov evropskih prvakov. To je, bi rekel, ena pika na i tega trdega dela tistih 5 let, ko smo dejansko sformirali to skupino. Smo se res pisavci zelo dobro ujeli. Pri nas je tako v teh odročnih krajih od Ljubljane, da pač plesavci plešejo pri nas, dokler ne zaključijo srednjo šolo. To je nekako tudi naš, bi rekel, moto ali pa kako bi rekel, neko vodilo. Jaz sem se včasih zelo sekiral, ker so šli, ko so šli na faks k drugim klubom, pa so tam potem uspeli pa dosegli kakšne super rezultate. Ne? Ampak dejansko smo jih mi v našem plesnem klubu ustvarili. Zdaj pa pač sem nekako dojel, da pač naš ne najdem besede, dej. Naš, ne moto, to je poslanstvo nekako, naše je, ne? Da jih pripeljemo do zaključka tako, srednje šole, tako. Če nam jih uspe do takrat zadržati v plesu, smo dejansko svojo nalogo opravili. Tako. In tak smo tudi potem, ko so punce te, ko smo plesali v step skupini, šle na faks. Matura je že nekako prelomnica, ker so več odsotni iz treningov pa tako naprej, tako da potem pač se to pač pa se veš, Sebastian, kako pravimo, obrniti, ne? Prvega ne pozabiš nikoli. Ja, seveda, absolutno. Ko sem te prosila, da prineseš nekaj, kar bi Sebastiana Vodlana definiralo, nekaj, kar je vedno s tabo, sem te spravila seveda kot mnoge goste malo v zadrego. Predvidevam, da tale kolajna ni vedno s tabo, je pa zdaj le vroča, kajti vsak udeleženec bo dobil tole kolajno iz tvojega Masters Dance festivala. Ekološka, ne? Les? Zakaj? Ja, tako je. Pač leto smo se odločili. Že lansko leto smo nekako uvedli in smo imeli lesene pokale. Letos smo pač dodali to, da bo vsak plesalec dobil za svoj nastop tudi medaljo. In ja, zbrali smo si tako ekološko. Mislim, da je, bi rekel, zelo posebna, kar res tudi naš festival je. Dejansko se trudimo, da smo drugačni,
da nekaj dodamo več kot pa na ostalih prireditvah takšnega, bi rekel, takšnega ranga. In tole je naš letošnji, bi rekel, letošnja nagrada za vse udeležence plesnega festivala v Brežicah. In predvidevam, da je tale moja, ker sem tvoj, vaš medijski sponzor. Tako je. Ja, nekateri so rekli, da sem kontaminirani, ampak o tem bova debatirala kdaj drugič. Velja, zmenimo. Sebastian, hvala, ker si bil gost oddaje Parada plesa in naj se izpolnijo vse želje, ki si jih planiral še za letošnje leto. Ja, hvala enako tudi vam za povabilo in vse najlepše tudi vam. To je bil Sebastian Vodlan, zdaj le prihajajo oglaševalci, potem bomo plesali na Konicah prstov s Tivano Križman Hudernik. Balerina Tivana Križman Hudernik prihaja iz Pirana, čeprav je šolanje baleta končala na Mariborskem konzervatoriju. Znanje je nadgradila še za 2 leti v Milanski Skali in leta 2004 se je zaposlila v Mariborskem baletu. Čez 4 leta pozneje pa je postala baletna solistka. Je mati, je žena in je podjetnica. Zato smo jo obiskali kar v njenem plesnem butiku Tivana. Smo že pri tem, da glede na to, je moja druga vrnitev, je bila ta bistveno lepša od prve. Mogoče, ker po prvi vrnitvi sem imela določena pričakovanja ali želje in nič ni bilo kaj v takšnem stilu, da bi se to uresničilo. So se stvari že odvijale, kot se morajo. Jaz verjamem, da se vse slabo tudi zgodi za nekaj. Vse slabo je za nekaj dobro v končni fazi. Kar se tiče zdaj druge vrnitve, glede na to, da sem imela eno izkušnjo pred tem, ki ni bila tako lepa, sem šla čisto pomirjena in brez pričakovanj. Nič nisem pričakovala, sem se pa veselila vrnitve. Prva moja predstava je bila v predstavi Pergint v znamenitem Bolšoj teatru. Druga predstava pa na mojem odru, SNG Maribor, pa je bila vloga Pepelke. Absolutno, delati z drugimi je vedno izziv. In 4 audicije so naredili, preden so izbrali dokončno zasedbo, kar je za nas predstavljeno en dodaten izziv. In ko so se potem prepričali, koga si želijo in kaj si prav želijo, mislim, da so na koncu res super izbrali in od vsakega potegnili maksimalno. Vsak izmed asistentov ti nekaj da, vsak vidi drugače, tako da v enem trenutku bil tudi malo izziv, ker so bili 3 in 3 različni in vsak ti je dal drugače napotke. Nekdo je hotel en gib bolj izrazno, drugi je hotel to malo manj, tako da bolj smo se bližali proti koncu, bolj smo si želeli, da se že enkrat, bom rekla, so stvari dorečene dokončno, določeno, da vidiš, kaj si pravzaprav oni želijo, da to izpelješ. Premiere so vedno malo bolj, bom rekla, stresne, ker želiš v končni fazi mi kot plesavci, jaz pravim, smo kot nekakšne note in moramo upoštevati njihova navodila, ne pa naših želja ali občutkov, ampak na koncu, ko potem absorbiraš predstavo oziroma absorbiraš gib in vloge, vlogo samo, potem, ko steče, je potem tisto pravo in sem zelo uživala v tej vlogi. Ko pogledaš nazaj, vidiš, da se kar nateklo nekaj repertoarja, različnih vlog, klasičnih, neoklasičnih, sodobnih. Na začetku sem sanjala v tisti lepi oblekici in kronicah in tutuju in v tisti klasiki. Sčastoma pa vidiš, da je klasika res izredno zahtevna in hkrati nehvaležna. In tudi, ko berem intervjuje drugih plesavcev, potem vidijo, da so veseli, da so dali del klasičnega železnega repertoarja skozi, ampak najdejo svobodo v kakšni bolj neoklasiki in sodobnem plesu. Mi smo specifika od gledališča, nimamo takšnega širokega repertoarja, nimamo toliko predstav, da bi lahko klasično res imeli ta železni repertoar, da bi se naplesal in preplesal, ker na koncu imamo vedno te 6 predstav, včasih si zasebno delimo
tri pleše, ena zasedba, tri druge, tako da na koncu je veliko dela za izredno malo predstav. Čutim pa, da je moja duša oziroma z leti imam rada vloge, ki pripovedujejo zgodbo. Rada imam ženske vloge, ker je ženski lik močan in čutim, da imam tudi to svobodo, kot pa včasih imeti kronico, pa imeti tisti nasmeh od začetka do konca, pa ne veš, kaj predstavljaš, včasih si, bom rekla, bolj dekoracija. Absolutno pa od vseh mi je strašno blizu, so mi blizu koreografije od našega zelo znanega koreografa Edvarda Kluga. Največ predstav sem jih v njegovih kreacijah plesala. Seveda, moja top je Romeo and Juliet. To bi lahko plesala na tisočekrat, brez problemov. Joana, kako balansiraš profesionalno življenje z privatnim življenjem? Pride od dnevi, ko je malo težje, pride od dnevi, ko je lažje. Ni enostavno, je pa lepo. Se imamo fajn. To se pravi, če imaš to željo, jaz verjamem in če delaš za srcem to, kar počneš, se zmoremo vse. Jaz sem odraščala v trgovini mojih staršev in se spomnim, ko sem tudi delala domače naloge v skladišču, mi je tata iz škatl, taki kopalke smo dobivali v enih takih dolgih škatl in on mi je tam naredil mizico. In včasih, ko gledam Etjana, ko pride iz šole, se mi zdi imeti svojo trgovino, absolutno, so plusi in minusi, ni, bom rekla, tisti varen, fiksni mesečni dohodek, je ena takšna vijuga. Čas, ki ga lahko skupaj preživimo, je meni to neprecenljivo. In zato v življenju delam stvari, da bi bili družinsko čim bolj povezani. Vem, kako sem sama bila del tega in se mi zdi, da moji otroci to nekako podoživljajo. Zdaj, kako se bojo oni odločili, bo to njihova pot, absolutno. Bila sem v stiku s tem, videla sem, kako se nabavljajo stvari, videla, spremljala sem jih in pri prodaji, tako da absolutno to nekako ponotranjiš. Ne? Zdaj, glede plesne trgovine, sva se z možem odločila za to dosti let nazaj. In evo, že 9. leto plesni butik Tijuana ima odprta svoja vrata. Ko se zgodijo tisti magični trenutki, ko se vse spoji in ko nastane tista simfonija, giba, celotne atmosfere, reakcija s partnerjem, včasih vam povem po pravici, dobim krkurjo kožo na odru in imam občutek, kot da lebdim, kot da se dobesedno zgodi en takšen magičen trenutek. In ko to doživim, to so redki taki trenutki, si rečem, zato je vredno, da sem se odločila za ta poklic, zato je vredno vso to žrtvovanje, to je to. Preprosto, to je to, to sem jaz, to je ta energija in hvaležna sem za vse te trenutke. In ki me osvobodijo, včasih razočarajo, včasih neizmerno napolnijo, je en takšen koktejl vsega zmešanega, ampak sem hvaležna za te stvari, ki jih doživim izključno in lahko samo na odru. To je bila Parada plesa, še vedno edina oddaja o plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo, do prihodnjič.